Dobro jutro. Jutro. Mi dva greva zdaj le pomagati barvati parko, še čisto jutro je. Tako da se že vnaprej opravičujeva, no, če nama ne bo ratalo danes kaj veliko posneti. Barko smo že 3 dni nazaj pobarvali in je že suha in lepa. Včeraj smo imeli pa pol še čas in ker ona dva veliko porabljata epoksi, smo zadi na eno štengo, ki je bila počena, od spodi ukrepili s steklenimi vlakni pa z epoksijem, da zdaj urang drži. Tako da še to je zdaj zrihtam. Drugače pa smo se imeli pa res fajn vse tedni. Ja. Res spet je hiter minil, spet nam je danes bo kar malo bedno iti. Sva šla še tja na kavo, pa je to se spet zavrekel v dolg klepet. Ampak ja, no, gremo naprej. V prihodnih dneh jutro pa pojutro nekam hoditi. Tako da gremo zdaj v tej smeri. Verjetno 51 km bomo danes prevozili. To je pa to. Konc počitnikovanja v Marini. Danes malo hitreje zaključujeva vlog, zato ker imava še nek internet na tej grški SIM kartici in nama zapade čez 5 minut, tako da ga bova še izkoristila, da malo prešparava internet. Tako da ja, to je to. Ja. Se vidimo v naslednjem vlogu. Ja.